Sanja Lončar je tudi za nas v vseh letih delovanja pripravila veliko koristnih nasvetov. In prav zato, da njeno delo ne bo nikoli pozabljeno, bomo kakšnega od njenih nasvetov zopet uvrstili v naše oddaje. Med drugim nam je svetovala tudi to, kako koristna za naše zdravje je kvinoja. Zagotovo tudi vi niste navdušeni, da bi proteine zamenjali za čričke pa za mokarje. Res je, da zaužijemo preveč mesa in res je, da nam to škoduje, vendar telo oskrbimo z odličnimi beljakovinami, tudi brez tveganja in na veliko bolj okusne načine. In eden izmed takih načinov je uživanje več kvinoje. Kvinoja je čudovito seme. Dejansko je rastlina iz družine naših spinač in rdeče pese. Je pa eno izmed semen, ki odlično deluje protivnetno, antioksidativno, ne vsebuje gluten, ima 14% beljakovin, kar je več kot marsikatera vrsta mesa, je zelo lahko prebavljivo in, kar je meni najljubše, pripravljeno je dobesedno v 5 minutah. Če ga namočim čez noč, potem je priprava trajala le minuto. Če pa ga kuham, potem ga je treba dobro oprati v vroči vodi. Boste videli, malo se bo penica naredila, zato da odplaknemo saponine. Zavremo, kuhamo 2-3 minuti in iz 300 gramov kvinoje poglejte, koliko materijala boste dobili. Če skuhamo le na vodi, lahko to držimo v hladilniku in potem uporabimo za številne jedi, torej skuhali smo dovolj proteinov za vas teden. Kvinoja je odličen proteinski dodatek za čist vsako enolončnico in juhico, torej bučne juhe, korenčkove juhe, čemaževe, spinačne, koprivove, karkoli, ko dodate kvinoje, kot da ste dodali meso, ker kvinoja vsebuje vse esencialne aminokisline in ko jo dodamo v jed, je enako, kot če bi notri bil kos mesa. Ker je to brezglutensko seme, zelo majhnega formata in brez posebnega okusa, je odličen material za polpete. Te pripravim tako, da pripražim malo pora, čebuljce, korenčka, zamešamo to in v polpete dodamo jajce ali, če ne uživamo jajc, nadomestek za jajce. Kvinoja je tudi odličen proteinski dodatek na solatah, lahko jo uporabimo direktno, lahko pa tudi naredimo dressing, kot bomo naredili sedaj. Če bomo solato sestavili iz rukole, ki že velja kot afrodizijak, korenčka, ki tudi velja kot dober dvigovalec energije, dodamo temu še nekaj svežih kalčkov in naredimo malo dressinga s kvinojo, je to popoln obrok. Ker je kvinoja nevtralna, jo lahko zmešamo s kakršnimkoli pestom, oljem, kisom, domačimi shranki ali recimo takimi prelivi in dressingi na bazi jogurta, na bazi paradižnika, kar vam ustreza. Dejansko bo kvinoja le razredčila kakšen močen okus. Vse, kar telo potrebuje. Ker je kvinoja tako nevtralnega okusa, je odlična tudi za sladke namaze, denimo v skuto, mascarpone ali smetano. Zamešamo malo kvinoje in dodamo kakšen domači shranek, v tem primeru recimo domače borovničke. In ko to zmešamo, smo dobili proteinsko bogat namaz za številne sladice in tudi odličen za palačinke.
In to so le nekateri izmed možnih gurmanskih receptov s kvinojo.